Pozdravljeni. Tudi letos pri ekipi Alfa Romeo Racing so svoj nov bolid, imenovan C39, predstavili na Valentinovo. In to brez prireditve, brez uradne predstavitve, ta bo na progi v Barceloni, temveč na snemalnem dnevu, na progi v Fioranu, kjer so opravili nekaj krogov. A brez skrbi, vidno je dovolj podrobnosti, da lahko naredim krajšo analizo. In kot prvo, kot zanimivost, ta barvna shema, katero smo bili deležni na tem snemalnem dnevu. Posnema nekako kačjo kožo in na določenih fotografijah se lahko lepo vidi, da v bistvu gre za nalepko, gre za neke vrste kačjo kožo. Namreč v reljefu so vidni napisi izpod nje, kaj ti bolid je že pobarvan v tiste prave barve. A pustimo sedaj, to pravo barvno shemo bomo videli na testiranju v Barceloni. Poglejmo, kaj kažejo novitete na bolidu Alfa Romeo Racing C39. Začnimo z nosnim delom, s konico nosu, kot je že to običajno. Najbolj vidna sprememba je v obliki tega srednjega segmenta, te srednje reže na nosu. Na nosu kot lani vidimo kar ogromno teh špranj, katere imajo funkcije podobno tisti lanski. A ta srednja namesto, da bi imela okroglo obliko, ima sedaj trikotno. Zanimivo je zaradi tega, ker tako nekako posnema tisto znano obliko cestnih avtomobilov Alfa Romeo s tistim znanim ščitom oziroma skudetom, po katerim so znani. Je to slučajno ali namerno, konec koncu sploh ni važno, če je učinkovito. In vidimo tudi, da nos na tej fotografiji, katera primerja lanski in letošnji model, se v bistvu ni zožal prav tako širok je, a bistvena sprememba je na prednjem petju. Na strani šasije so ta sedrišča morda lahko malce postavljena više, a ne toliko, da bi bilo bistveno. Kar je bolj zanimivo, je kot prednjega opetja. Ta je bistveno nižji, bolj usporeden s tlemi od tistega lanskega. Seveda tudi na pestu se je sedrišče dvignilo, zato so lahko to dosegli. A vidi se trud pri ekipi Alfa Romeo Racing, katerega so vložili v to, da bi na spodnjem delu šasije imeli kar se da čist zračni tok. Kar bo seveda zanimivo gledati v primerjavi s konkurenco. In pojdimo pri isti fotografiji, katera enkratno pokriva levo in desno stran, naprej in pogledamo, kakšne so oblike bočnih vstopnikov. In tu bomo malce neprijetno presenečeni, kajti vidimo, da oblika bočnega vstopnika je več ali manj enaka tisti lanski. Sicer tu velja podariti, da v lanski sezoni so imeli nekaj izpeljank teh bočnih vstopnikov, a govorimo generalno, govorimo na grobo. Ni opaziti kakega zožanja, kakve miniaturizacije, ne. Tega pri ekipi Alfa Romeo Racing Side, pri temu, kar so pokazali na progi v Fioranu, ni zapaziti in brez skrbi ne gre za render, temveč za pravo fotografijo. In tudi na bočni strukturi, kakih zožanj ni opaziti. Tudi tu pogrešam tiste detajle, ki so jih druge ekipe upeljale v obliko pokrova pogonskega sklopa. Vidimo dokaj pravokotno strukturo brez pretiravanj. Zelo so se potrudili pri zgornjem vstopniku. Lanski zgornji vstopnik pri Alfa Romeo Racing je bil izjemno kompleksen. Imel je tudi tisto strukturo na sredini, tisti razdelilec zračnega toka, ki je sedaj izginil. Sedaj je v bistvu razdeljen na tri dele, na sprednji trikotni del, kateri je podoben tistemu pri skuderiji Ferrari in dvema malce bolj zadaj pritrjenema, katere verjetno dovajata zrak določenim elementom pogonskega sklopa. In seveda, tu se nadaljuje trend v izlanske sezone bistveno bolj poenostavljen. A kar je bolj zanimivo, je primerjati hrbtni del Ferrarija SF1000 z Alfa Romeo Racing C39.
Zakaj? Ker gre v bistvu za isti pogonski sklop in poglejmo, kako so se pri Alfa Romeo Racing lotili tega problema. Če primerjamo, Ferrari ima bistveno širšo hrbtno plavut. Če primerjamo s tistim, kar vidimo na karoseriji Alfa Romeo Racing, sega približno do polovice tega srca narisanega na tej unikatni barvni schemi. Kaj to pomeni? Da tista dva vstopnika sta pobrala ogromno prostora in lahko sklepamo, da so razporeditev določenih elementov pogonskega sklopa pri Alfa Romeo Racing sestavili rahlo drugače kot pri Ferrariju. Kar bo zanimivo, če bomo pogledali tudi, kaj kaže medosna razdalja čez nekaj trenutkov. Vseeno občutek sem dobil s temi velikimi bočnimi režami in pravzaprav nezmanjšanimi zgornjimi režami, da v primerjavi s Ferrarijem je hladilna površina bistveno večja. Sedaj, kdo je pretiraval v eno ali drugo skrajnost, bomo videli na progi. Dejstvo je, da je razlika očitna. In seveda sedaj na medosno razdaljo in tudi tu se je dalo prekrit lepo lanski z letošnjim modelom. In vidimo brez dvoma, da je letošnji model malce daljši. Zakoliko se ne bom prenagril, a treba se zavedati tudi tega, da lanski model Alfa Romeo Racing C38 je bil samo nekaj milimetrov krajši od Mercedesa dvojni V10. Torej letos je šel s trendom malce naprej, še daljši je kot ravnega dna z asfaltom, je pa tam nekje enak okrog stopinje in pol. Zanimivo bo videti, kako se bo bolito obnašal na zimskih testiranjih in primerjati, kar smo videli pri Ferrariju. Zagotovo C39 je velika evolucija modela C38, kjer toliko aerodinamičnih revolucij nismo videli, kot tisto prednje vpetje, kar gre pa bolj za mehanski element in seveda za aerodinamiko, katera vpliva na delovanje bolida na ravnem dnu. A bomo videli, kako bo uspešen. Toliko o Alfa Romeo Racing C39. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.